2, 1. Tudi ta tekma se lahko konča z izpadom in to znova. Favoritke Line, ja, po Teju, mogoče v primeru poraza tudi Lina. To vsekakor je presenečenje. Klara ima še dve življenji. Prva je zaprla vodo. Lina, ki je tokrat skočila ponovno na noge. Prej je bil en tak skok, ja, recimo na glavo. Ampak kljub vsemu je hitra, Lina je hitra. Povedala je, da je sproščena, da ne čuti pritiska. Vendar kljub vsemu mislim, da ta teden ne bo enostaven za nikogar od te elitne osmerice. Žoga je že na mestu za Lino, Klara v tem trenutku nekaj sekund za njo. Ja, seveda, Lina potrebuje zdaj le zmago, če želi ostati v tej igri. Lepo mimo nihal, Klara pa je morala nekoliko zavreti, da je šlo mimo nihal, ki so prej zbile. Eno je zbilo Teja, lepo razbito na rdeči strani, medtem ko je nekoliko čudno zadela Klara. Nič še ni padlo. Ja, prvi totem je padel, pa kocka na strani pri Lini. In ja, skolj še totem in dve kocki ostajata pri Lini, medtem ko tri kocke in en totem ostajajo pri Klari. Ja, meče zdaj le Klara nazaj tele krogle. Dve ji ostajata tamle na platoju, na tem nivoju, k glišču. Pa nov met in ja, grdo je odbilo smola za Lino. Zdaj pa je zbila naslednjo kocko. Zgolj še ena kocka in totem. Medtem Klara zbija totem. Še tri kocke za Klaro in še, samo še dve kocki na vsaki strani. Po enem med tem zgrešeni meti, pa tudi pri obeh. Ja, tudi ajde. Klara je zgrešila, ampak v nekoliko težjo situacijo se mi zdi, da ima Klara, kajti zastira ji pogled tista le na pol podrta, razbita ploščica in verjetno bo morala popolnoma tukaj z leve strani metati. Mimo je šlo pri Lini, zdaj pa razbija še zadnjo ploščico Klara in zbija kocko, samo še ena ji ostaja, ampak zbila je tudi Lina, ki lahko... Ampak zmagala je Klara in izločila Lino. Klara ostaja pri dveh življenjih. Lino pa bomo videli jutri na tretji tekmi končnice.